Posebnost ušesnega prašila Vaxol je pravzaprav ta, da sploh ne gre za klasično ušesno prašilo. Kaj hočem s tem povedati? Vaxol ni pod tlakom. In vsak specialist, ki se ukvarja seveda z zdravjem ušesa, vsak zdravnik, vam bo znal povedati, da ni dobro karkoli tlačiti ali pod tlakom upihovati v uho. Zato je Vaxol enostaven ušesni pripomoček, ni pod tlakom, odmerek Vaxola je zelo enostaven in točno določen, skratka, ko ga nastavimo na zunanji vhodni del sluhovoda, stisnemo pokrovček in upihne točno tisti del Vaxola, kot ga potrebujemo za počasno odtapljanje nabranega ušesnega masla oziroma ušesnega čepa. Skratka, Vaxol ni pod tlakom in to je dobro. Farmedika, vaš partner pri zdravju.